Tresla se je gora, rodila se je miš. Tako bi lahko opisali današnjo predstavo članov stranke Alenke Bratušek, ki so predsejo vlade Republike Slovenije grozili, da ne bodo potrdili predloga novele zakona o izvrševanju proračuna, saj naj bi se sredstva za izplačilo letnega dodatka za upokojence zvišala za 18 milijonov evrov. V stranki Alenke Bratušek pa so zahtevali izplačilo v dveh višinah, kar bi pomenilo za približno 40 milijonov evrov več denarja. Zahtev stranke SAB, ki je nameravala striktno ustrajati pri tistem, kar je zapisano v koalicijski pogodbi, po navedbah nekaterih medijev predsednik vlade Marjan Šarec ni dobro sprejel. Stranko Alenke Bratušek naj bi celo pozval, naj vlado zapusti, če za predlog novele ne glasuje. In na to so pričakovano na vladi predlog potrdili soglasno, torej tudi v vrstah SAB. Kmalu zatem je premier stopil tudi pred kamero in okrcal svojo koalicijsko partnerico. Ne pristajam na takšne oznake in ne pristajam niti na to, ko bomo slišali v javnosti, da kako so eni hoteli izboljšati status upokojencev, pa drugi niso bili za. Ker mi v vsakem primeru s predlogom ministra za finance izboljšujemo status upokojencev, mi dvigujemo transferje, tako da ne drži trditev, da bi minister za finance ali sam bila tista, ki bi to preprečevala. Proračun naj bi bil sprejet na začetku prihodnega leta. Kaj se bo zgodilo, če katera izmed vladnih strank dejansko ne bo glasovala v skladu s pričakovanji, pa je premier komentiral v svojem slogu. Zato še enkrat ponavljam, če proračun drugo leto ne bo sprejet, potem pač ne bomo imeli kaj početi in bomo šli lahko domov. Pa bi SAB še ostala v koaliciji, če danes ne bi glasovala kot vsi ostali? Ja, niso kazali velikega namena oditi. Trda Šarčeva roka ali samo igra, s katero želijo v javnosti dvigniti priljubljenost predsednika vlade, presodite sami. Da pa na relaciji LMŠ-SAB vendarle vre že nekaj časa, je predsednik vlade še enkrat potrdil danes, ko je okrcal Alenko Bratušek zaradi njenih izjav v zvezi z odstopom Madžarov od projekta Drugi tir. Navada je in tisti, ki so nekoč vodili vlado, bi se morali tega zavedati, da zunanjo politiko usmerja ta minister za zunanje zadeve in predsednik vlade in da vsaka izjava, ki se jo da v javnosti, lahko sosede ali pa kogarkoli drugega tudi vznemiri. In še opozorilo Bratuškovi, do kje segajo njene pristojnosti. Zato bi bilo prav, da se vlada najprej seznani z vsemi plusi, minusi projekta in potem vlada oziroma bodi si zunanji minister, bodi si predsednik vlade, to skomunicira navzven. Vlada sicer z novelo zakona o izvrševanju proračuna odgovarja na dodatne obveznosti, ki jih je za leto 2019 prevzela država. Gre za tehnični dokument, ki omogoča izvrševanje proračuna, vlado pa čaka še priprava predloga rebalansa proračuna za leto 2019. Minister za finance dr. Andrej Bertoncelj pa je o svojem predlogu za izplačilo pokojnin povedal sledeče. Predvideli že v osnutku proračunskega načrta dodatnih 130 milijonov za redno usklajevanje, 2,5-odstotno usklajevanje pokojnin in sedaj skupno z 18 milijoni zaradi povečanega letnega dodatka za upokojence, k že predvidenim zadnja ocena za letne dodatke za 2018 je 122 milijonov, torej bo skupna številka 140 milijonov sredstev za letni dodatek ali pa regres za upokojence v letu 2019. Poraba naj bi se prihodnje leto sicer zmanjšala za približno 80 milijonov evrov. Naj najprej izrazim zadovoljstvo, da bomo uspeli z novim letom praktično odpraviti vse varčevalne ukrepe na področju družinskih transferjev ter transferjev posameznikov in pa gospodinstev. Moram povedati, da so bila pogajanja zelo intenzivna in sem vesela, da je na koncu minister za finance ter seveda tudi vlada prisluhnila našim argumentom.
Državni zbor je proračun za leto 2019 sprejel že novembra lani. V proračunskem načrtu letos jeseni pa je vlada v Bruselj posredovala proračunski načrt, v katerem je v skladu z gospodarsko rastjo tako prihodke kot odhodke določila na višjih ravneh.